Pohodniki so se podali na pot iz dveh smeri, ki sta se začeli v Gorenjem Vrhpolju. Daljša pot je potekala pod vodstvom Šentjernejskega planinskega društva, krajšo pa so vodili člani tamkajšnjega lovskega društva. Tega pohoda se udržujemo že leta in leta. Razen zdaj teh dve let, ki smo bili praktično, ki nismo bili svobodni. Drugač pa tale 1. maj je zanimiv. Zanimiv je malo zaradi delovskih pravic, veliko pa zaradi dogodka, ki se je zgodil tukaj. Proslavo na Javorovici v počastitev praznika dela je, tako kot vsa leta, organizirala občina Šentjernej. Slavnostni govornik pa je bil varuh človekovih pravic Peter Svetina. Vsekakor se mora delavec v dogovoru s delodajalcem dogovarjati o njegovi poziciji, o njegovih pravicah, ker kot sem v govoru dejal, zaposlitev in pogodba o zaposlitvi ni enosmerna pot, ampak mora biti vedno pošten dogovor med delavcem in delodajalcem. Kakor se družba spreminja, se tudi način praznovanja spreminja in nam se zdi zelo pomembno, da je 1. maj praznik delovstva vseh zaposlenih ljudi, tako tisti, ki opravljajo fizična dela, kot tisti, ki opravljajo intelektualna dela. Predvsem pa je pomemben dialog in konsenz v družbi. Delavske pravice danes zagotovo niso samoumevne, ob porasti prekarnega dela pa so še toliko bolj pomembne. Delo mora imeti pravo ceno, mora biti solidarno in družba mora spremljati razvoj, ki je stalen. Torej, zelo pomembno je, da smo prijatelji, da sodelujemo in da delamo zdravo in odprto družbo. To je prihodnost. Po bogatem kulturnem programu je sledilo še sproščeno druženje vseh, ki so praznični dan preživeli na Javorovici.